Ola, život, le vam zdaj kažem tehnologijo, ko obstaja. To je mikročipi od Hitačija, ki merijo 15x15 mikromilimetrov. In imajo GPS sposobnost. Se pravi, to ti lahko vdihneš v pluča, ali ti dajo v injekcijo, ali v hrano, ali v pijačo v lokalu. In imaš vse GPS in prek teh GPS-ov ti lahko uničijo življenje. Prav tukaj le piše, da je, ima GPS sposobnosti, včasih se imenuje pametni prah in je lahko pošprican na nas in se pravi absorbiran. Lahko ga vdihnemo ali pa nam ga dajo hrano, pijačo ali pa venekcije. In to so naredili Neče Doloviću. Zdravo. Smart Dust, pametni prašak, je, da je sve povedo Egidi, da je GPS točko, tu bez zdi da privlači radijacijo ogromno, se pravo narejene tako, da če ga imaš v sebi, da ga vsebuješ v telesu, kjerkoli bo radijacija, bo vsa letela na te. In to uporabljajo, da filajo človeka potem z radijacijo, da razvijajo bolezni, sploh če je kdo taka tarča, kot kar jaz, ker so se totalno posvetili, da me uničijo, zaradi tega, ker sem v borbi za svoje življenje, odkril čist preveč enih stvari o tej tehnologiji. In tudi, ker sem vsega, kar obstaja, bil sam žrtu, in vse, kar se da od prikritih tehnologij, remote neuronal monitoring, vsi tetih telepati, microwave weapons, sonic weapons, se, kaj delujejo na infrasound, ultrasound po odlagi, se pravi čist vse so sprobali na men, čist vsem so me hotel uničati, čist vsem so mi hotel možgane izprati in občutke, celo v psihijatrijo zapeljali, da bi mi na tistih psihoaktivnih substancah, ki jih poturijo po domač povedan, na silo urinejo, če ne si prisiljen, da greš na injekcijo, če ne pristaneš na tablete. No, mi so probavali me oprati in mi iznesem. Ja, to je vse resnica. Zdaj situacija je taka, ne. Morate fajn paziti. Naj, neče, da je ti mene posnem. Ljudje, pazite vi na svoje otroke v lokalih, da ne puščajo pijače takole, pa grejo v WC, ker določene kriminalne združbe zlivajo noter razni pametni prah, to so zelo majhni mikročipki. In te delujejo na osrednje živčeve. In lahko človeka prevzameš, zmedeš, narediš njegovi možgani, kar hočeš, sprejemja, preko računalnika obveščevalne službe spreminjajo odločitve tega človeka, ki ima ta pametni prah noter. Zdaj, pa zanimajte se malo, pojdite na internet, to je stvar je resna, v Ameriki je to patentirano ne 5 let nazaj ali pa že več. Hitači to dela in v bistvu se grejo transhumanizem. Oni spreminjajo razmišljanje, življenjske funkcije uravnavajo s tem motorom, od izločanja kalcija, vitaminov, mineralov, spreminjajo presnovo, namesto da bi mišice dobile beljakovine in strupen odfile in so take stvari. Obveščevalna služba in Marjetka Krašek. Tudi na pol je zraven. Pa. To tehnologijo, ne, vi uporabljate. In pri Bogu ste krivi za ta vžut let, ste odgovarjali, za to, kar ste naredili Neče Doloviću. Moji družini, ki jo prek telefona hipnotizirate, se sporočili, jemljete telesne tekočine na zdravniških pregledih moje materi, mojemu očetu, men, in s tem delate črno magijo. Zato boste odgovarjali pri Bogu za ta vžut let. Ajde, živi.